Praznični bazar v medgeneracijskem centru bo zagotovo postal tradicionalna prireditev, saj se je na prvega zgrnilo mlado in staro. Ideja je v bistvu nastala, ker je imel turizem pred kakšnimi dvemi meseci, je pri nas organiziral bazar. Potem je pa se meni porodila ideja, da bi nekaj naredili v času praznikov decembra in predstavili vse te naše lokalne pridelovalce, umetnike, da se lahko predstavijo, hkrati pa povezali to z enim kulturnim programom, kamor lahko tudi vključimo, v bistvu pritegnemo večje število ljudi. In smo pritegnali tako, da smo v bistvu organizirali, da imamo od lutkovne predstave do plesno-glasbene predstave in na koncu za piko na i imamo še filmsko predstavo Kapo. Tako da v bistvu res bo veliko število ljudi danes tukaj in gre za eno povezovanje vseh teh stvari med sabo, sinergijo. Na prazničnem bazarju so se predstavili nekateri lokalni proizvajalci in pridelovalci, obiskovalci so se lahko udeležili delavnic za vse generacije. Ena od njih, kjer so izdelovali praznična drevesca, je bila omamno dišeča. Valentina pa nam je povedala, kateri je njen najljubši praznik. Kateri praznik imaš pa ti najraje? Božični. Zakaj pa? Zato, ker je sneg, pa se lahko sankamo. Ja, letos smo prvič, je pa res, da smo imeli pred dvem tednom, sem pa jaz imela tukaj delavnico, samo oskrbnim. Ja, tako da, ampak nam je kar všeč danes tukaj, preden še kdaj pridemo. V delavnici društva Žarek smo srečali nekdanjo vzgojiteljico Jano. Kot prostovoljka tudi danes z veseljem dela z otroci in pomaga v različnih delavnicah. Sodelujem tudi na takih delavnicah. Malo nazaj smo bili v Gorjah, smo imeli eno delavnico, sem na zraven. Potem, če imamo na Jesenicah, imamo sejem, sem tudi zraven. Vsod sem zraven. Spravi, da vas to prostovoljstvo izpolnjuje? Ja, to prostovoljstvo mene zelo izpolnjuje in zelo veseli. Ja, sem kar aktivna, kar kolikor me sicer čas dopušča, tako da kar tudi imam veselje nekako tako, en tak hobi bi rekel, tega ustvarjanja raznih venčkov. Danes sicer delamo vizitke novoletne in kakšne druge izdelke tudi, če je le možnost. Na prazničnem bazarju je bilo mogoče obiskati kotiček z rabljeno smučarsko opremo ali izmenjevalnico rabljenih oblačil. Ja, ta ideja že kar nekaj časa po Sloveniji živi. Jaz sem prej živela v Ljubljani, pa sem delala v okviru Ekologov brez meja. Smo imeli take izmenjave v Valdorfski šoli. Potem sem prišla na Bled, mal inspirirala, da bi se tudi to tle začel, no pa tudi vodja centra medgeneracijskega Hana je bila za to oziroma je tudi že poznala ta projekt. Tako da smo štartali počas tudi tukaj. Popoldne je zaokrožila predstava za otroke, ki je sledila plesno-glasbena pravljica. V programu je sodelovalo veliko otrok, ki vadijo ali nastopajo na dogodkih v medgeneracijskem centru. Žano in Lano, ki pri Mateji Mihalič obiskujeta jazz balet, smo ujeli tik pred nastopom. Ja, malo sva pod stresom, strah, drugače pa super. Mislimo, da bo v redu ta nastop. Sam bo malo veliko ljudi za tako dvorano. Mladi združeni v Kino klub so ta večer poskrbeli, da so si otroci lahko ogledali prvi slovenski božični film Kapa. Tudi v prihodnje pripravljajo zanimiv program, ki ga lahko poiščete na njihovih družbenih medijih. Začela se je druga sezona Kino kluba, zadnji smo otvorili s filmom Trikotnik žalosti. Zelo dobro obiskan, tudi zelo tak prepričljiv film trenutno na trgu. Tako da se pa nadaljujemo tudi z raznimi uspešnicami. Zdaj imamo, danes imamo Kapo, ki je prvi slovenski božični film. Nadaljujemo potem 17.12. z Korzetom, ki je v bistvu zgodovinska drama o ženi Franca Jožefa. Potem imamo črno-belo slovensko komično dramo Orkester 27. decembra. Naj omenim, da je v bistvu ta film tudi ga pošiljajo za tujezičnega Oskarja. Poleg tega pa še mnogo enih stvari, no, v bistvu pripravljamo božičnimi prazniki, pripravljamo filmsko delavnico za otroke, kuharsko delavnico, v bistvu bojo medenjake delali, tako da dogaja se, pa v prihodnjih mesecih bomo pripravljali tudi filmski abonma v medgeneracijskem centru in prav tako v Kino Radovljica.
tako da bo pestro. Ob koncu leta v medgeneracijskem centru pripravljajo bogat počitniški program in vas vabijo, da svoje otroke čim prej prijavite, saj je število mest omejeno. Prve dva dni, to se pravi 27. in 28. december, bo v bistvu bosta dve delavnici. Ena bo namenjena mečkan starejšim, torej 13 let plus, ko bo v bistvu filmska delavnica, tako da bo tako bolj vaša dela lahko prvi izkusil. In pa delavnice šivanja, tako da tukaj bojo pa lahko tudi manjši, pa bojo delali v parih. Potem bo en dan bo namenjen potem plesu, tako da bojo lahko se pač plesno udejstvovali. Potem pa še en dan pa tudi v TNP-ju, to se pravi v petek, bojo pa tudi bojo delavnice potekale tam, v infocentru, bo pa ustvarjalna delavnica. V medgeneracijskem centru po besedah vodje Hane Premrl mesečno zabeležijo 1800 obiskov. Ideja o povezovanju lokalne skupnosti pa je v novih prostorih odlično zaživela. Predvsem se je to delalo že vse na dolgi rok. Ne? 7 let se je ta zgodba, kakor vedno rečem, gradila, tako da v bistvu zdaj imamo res možnost, da smo vsi pod eno streho in ustvarjamo. Ne? In povezali smo v bistvu s tem, da smo res s tako čudovito stavbo s prostori pritegnili vsa društva preko javnega razpisa v naše prostore. Res imamo tak pester nabor od plesnih društev do glasbenikov, do mladih za zavodom Aspekt, Kino Klub. Oni so tudi začeli pri nas ustvarjati in imajo tudi kinoprojekcije. Tako da res se trudimo, da povezujemo lokalno skupnost, da povezujemo generacije med sabo, s knjižnico sodelujemo, prirejamo tak dober program, od prireditev, ki jih imamo ob četrtkih, nadaljujemo tisti niz prireditev, ki jih je imela knjižnica že prej na stari lokaciji, do tega, da imajo ob petki, da so zadržali te dogodke za otroke in seveda z vsemi vsebinami, ki jih imamo, ki se kar vrstijo in idejami, polnimo ta center. No? Obiskovalke in obiskovalci so tako center, v katerega se radi vračajo, kot praznični bazar sprijeli z navdušenjem. Prav super. Je, mislim, ena taka prireditev za vse, od malih do starih, ki je zares potrebna na Bledu, pa tega je premalo. Zelo luštan. Zelo luštan. Jaz že zdaj v bistvu ene dva meseca obiskujem medgeneracijski center in sem vključena v par aktivnosti in moram reči, da je to res ena taka ustanova, ki živi, diha, polna kreativnosti in tole danes je samo pika na i. No. Tako da, krasno, res. Lepe stvari, lepe. Vse se vidi, da je komi dost prostora, da se vsi zvrstimo. Ne? Mislim, da je prava stvar v pravem trenutku, se vidi tudi po obisku. Sem glih komentirala, da bo ta medgeneracijski center kmalo premejhen za take aktivnosti, tako da želim vsem, ki ustvarjajo ta program, ne samo danes, ampak tudi sicer še veliko uspeha, financ, podpore strani občine, veliko kreativnosti in bo Bled ratu, vsaj ta del Bleda, atraktiven tudi za sosedsko okrog.